Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dragi bratje in sestre, dogodki izpred 76 let, ki se jih spominjamo vsako leto na romanju v Luhanu in na domobranski proslavi, so globoko posegli v naše življenje. Druga svetovna vojna, komunistična revolucija v Sloveniji, pomor domobrancev, begunstvo in prihod v Argentino so odločilno prizadeli ne samo starejše, ampak imajo vpliv na vse naše izseljensko življenje. Da bi v Sloveniji in med Slovenci po vsem svetu prišlo do priznanja resnice o usodnih dogodkih izpred 76 leti, goreče prosimo Boga, edinega gospodarja človeške zgodovine, da bi Slovenci spoznali in cenili odrešilno moč trpljenja vseh protikomunističnih žrtev, ki so darovali svoje življenje na oltar vere in domovine, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi se zavedali, da Bog stotero poplača vsako trpljenje, če mu ga skupaj s Kristusom darujemo v spravni dar, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi spomin na največjo nesrečo v zgodovini slovenskega naroda krepil v nas zaupanje v Božjo previdnost, na črtih vedno dosega svoje velike namene, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi žalost 10 tisočev, ki so tedaj morali zapuščati svoje domove, izprosila milost, da bi Slovenci ne izgubljali večne domovine v nebesih, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi strašno trpljenje vrnjenih domobrancev, kateremu so priče Kočevski rok, Teharje, Škofovi zavodi in 600 drugih morišč po vsej Sloveniji, bila vredna cena za preživetje slovenskega naroda ter za njegovo zvestobo Bogu in katoliški veri, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi začetne težave in mučno uživljanje zdomcev v nove razmere v Argentini in po raznih državah sveta pomagalo najti pot do lepših časov v Sloveniji, Argentini in po vsem svetu, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bi se zavedali še ene krivice, da je bil teh 76 let tudi Bog begunec, da je bil tudi on preganjan v Sloveniji in Argentini, da bi po svojih možnostih sodelovali pri novem pokristjanjanju slovenskega in argentinskega naroda, molimo. Prosimo te, usliši nas. Da bomo v srcu hvaležni Bogu za vse trpljenje teh 10 let, da bomo hvaležni, da nam je Bog dal v času vojne in revolucije duhovnega očeta v dragem škofu Gregorju Rožmanu, da bomo hvaležni Bogu, da nam je na našem križevem potu dal za spremljevalko, tolažnico in pomočnico, ki
Jezusovo i našo duhovno mater Mariju molimo. Prosimo te, usliši nas. Bomo zmolili Oče naš za vse žrtve, domobrance, žrtve revolucije, posledice potem, Oče naš potem in tudi zdravo Marijo. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in upelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Gospod, daj jim večni pokoj. In večne lučne in sveti. Naj počivajo v miru. Amen. Njihove duše in duše vseh naših mrtvih naj po usmiljenju Božjem počivajo v miru. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Vsako leto v mesecu juniju v nas oživijo tudi spomini na tiste pomladne dni leta 1945, ko se je tisoče Slovencev umikalo v tujino, da bi si ohranili vsaj golo življenje. Upravičenost njihove odločitve potrjujejo Teharje, Kočevski rok in druga množična morišča raztresena po celi slovenski zemlji. Danes smo se zbrali, da s spoštovanjem in hvaležnostjo počastimo spomin vseh žrtev vojne in revolucije na Slovenskem. Spomin žrtev komunistične surovosti. Dolžni smo, da ohranimo živ spomin nanje, tako mi kot mlajše generacije. Ne pozabimo, zakaj smo se rodili v tujini, daleč od njihove ljubljene domovine. Ko danes premišljujemo o teh dogodkih, se pred nami pogosto pojavi ena misel. Kako okrutno je vse to bilo. Kako je vse to nerazumljivo. Domobranci, slovenski junaki, popolnoma poklani in uničeni. Nad 12 tisoč žrtev v skupnih grobovih. Ne pozabimo, da je umorjeni človek močnejši od njegovega morilca, in da moč navadnega človeka presega moč tistega, ki ga hoče pokoriti. Predragi rojaki, prijatelji, predragi bratje in sestre. Junijska spominska proslava nas danes globoko presune. Grozovite zgodovinske dogodke doživljene na nov, poglobljen način. Osebno srečanje je nemogoče. Predolga pandemija, prisiljena izolacija, povečava naše razumevanje. Nas poglablja v intimno notranjost, nas vsestransko spodbuja iskanju odgovorov novi življenjski bodočnosti. Spomini nas spremljajo. Veselje in žalost, vsa doživetja imajo novo, važnejšo prisotnost v nas in v družbi. Spominjamo se krutih okupacij, nasilja in vojske, ustanovitve narodnih protiokupacijskih oboroženih vaških skupin, pred očmi imamo tudi begunsko prevare in zgodovinske izdaje, predajo naših priljubih prednikov, naših junakov v roke rablu. Nemogoče je pozabiti. V globini naših src opazujemo njihovo neugasljivo zavest in stanovitnost v veri prav do žalostnega konca.
opazujemo njihovo mučeništvo, prepojeno z ljubeznjo, vdanostjo in ponosom. Bogat šopek spominov je simbol žalostne preživete dobe. Od staršev prijeta vzgoja nam oznanja in osvetljuje misel na spravo. Sprava je Božji dar, je življenjska milost. Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Sprava je bila navzoča med mnogimi, med nami in tudi med narodnimi voditelji. 8. julija leta 1990, po 45 letih, smo doživeli dolgo pričakovan prvi korak. Žalne slovesnosti in simbolni pogreb 12 tisoč žrtev ob Breznu v Kočevskem rogu. Ljubljanski nadškof dr. Alojzij Šuštar nam je takrat pojasnil. Spravna slovesnost je plamenček upanja na slovenstvo spravo. Ta narodni družbeni proces bo dolgo trajal. Istočasno imamo v srcu odgovornost za svojo osebno spravo. Željo in dolžnost živeti v ljubezni do sobratov, brez sovraštva, brez misli na maščevanje. Sprava vključuje priznanje krivde, kesanje in odpuščanje. Prosimo Svetega Duha in našo Brezjansko Marijo pomagaj, naj nam osvetljujeta pot iskanja pristne Kristusove ljubezni. Danes se sprašujem, kaj naj položim na srce svojim sinovom, hčeram, rojakom in prijateljem? Kako naj pomagamo našemu mlademu rodu v domovini in vsem, ki živijo po svetu, živeti in iskati ljubezen do vseh bratov in sestra? Tone Kuntner, naš domoljubni pesnik, nam takole svetuje. Dom, domovina, zvestoba, srce, resnica, upanje. To je peščica besed, ki so jedro in okvir našega poslanstva. Ponos, domovinsko ljubezen, narodno zavest in samozavest je treba gojiti, varovati in gnojiti. Iskreno želim, da bi gojili, gradili in živeli ljubezen kot najbolj priljubljeno cvetlico. Iskreno želim in prosim, da bi dočakali resnično samostojno Slovenijo na prelepi zemlji pod Triglavom in po vsej Sloveniji v svetu. Tako bomo pričeli uresničevati besede pesnitve, ki je bila zbrana geslo letošnje proslave. Jaz pravim, da ljubezen je srce, ki krhko je. Jaz pravim, da ljubezen sanje so, ki iščejo. Jaz pravim, da ljubezen dlan je, ki želi dlani, to je roka, ki pomaga, da oprimeš se ti. Pravijo, da je ljubezen kakor močne reke tok. Pravijo, da je ljubezen kakor mavrični obok. Pravijo, da je ljubezen roža, ki cvete zato, da bi z njo obdaril brata, s cvetjem segel ma v roko. Jaz pa pravim, da ljubezen je srce, ki krhko je. Jaz pa pravim, da ljubezen sanje so, ki iščejo. Jaz pa pravim,
da ljubezen dlan je, ki želi dlani. To je roka, ki pomaga, da oprimeš se jedi. Ko te noč zagrne temna, ko se pot pretežka zdi, misliš si, da zdaj ljubezen pri srečnejših le živi. A spomni si, da zima, čas brez sonca se le zdi. Saj pomlad iz suhe veje spet se vrtnica rodi. Jaz sem bil pri vaških stražah. Po vaških stražah jaz sem bil takrat v srednji šoli na Rakovniku. Ampak potem, ko sem videl, kako pa kaj, da je bilo domobranstvo že ustanovljeno, smo šli na tabor v Ljubljano. Tam smo prosili, da nas sprejmejo v domobrancev. Tam je bila 27. in 28. četa. Takrat so že Angleži prišli z ene strani in Titova vojska se je pa pomikala. Pa tam, kar je v Ljubljanski pokrajini, pomikali proti Koroške. Moja domovina, izgubljena domovina, če so vzela tako, ampak rad jo imam pa še zmeri. Slovenijo nazaj ne grem, pod Tita ne grem. Take grozote, kar so naredili, to ni človeško, če so vzela tiste rudnike, ki so imeli sedme pregrajeme za zidanje, ki so jih žive odpustili, da so odvakote pa mrli tam not. Kako ne jaz to, recimo, odobravam in kako ne potem tudi otrokom to razlagam, zakaj pa kaj, zakaj sem v Argentino prišel. Moj sin in sina sin in našega duha sinovi, povem vam zgodbo v opomin, ki dala je pečat tej dobi in naših dragih rajnih v blag spomin. V gorečem mesecu, mesecu maju, na pragu svetega poletja, natanko zdaj pred pol stoletja, je udaril plat zvona v zvoniku. Teda je gospodar družini na hitro zbrani rekel, gremo, ker naši fantje trdi boj bojujejo in naša vojska zdaj je na umiku. Še en pogled na hišo, dvor, na češnjo razsveteno,
Pozdrav živini, psu čuvaju, ni časa za roke dotik. Z rokojem Milena lahno mahne in tihi z Bogom komoj dahne. In že v vrtinec reka slovenskih zdomcev jih potegne. Tedaj bili smo vojska, otrok, žena, deklet in mož in zdravih fantov, oboj Bog. V trpljenju in zvestobi Bogu in domu prekaljena in od tedaj do danes, kar jih ni pogoltnil temni rok, v neskončno dolgi dobi, pol stoletja, srca in duše premagala nam ni vojska nobena. Domobranci to so bili slovenski vojaki, ki so branili Slovenijo. Jaz sem šel pa k domobrancem in sem v Slovencu bral, da so mamo odpeljali in da so jo ubili. K domobrancem sem šel v začetku leta 1944 in sem šel v Rupnikov bataljon v 17. četo in sem bil v Teharjah. Partizani so se borili za Ruse in pobijali naše ljudi, ne Italijane, ne Nemce, ki so zasedli Slovenijo. Vi mladi, ki ste se rodili tukaj v Argentini, je bilo zaradi nas, ne? Ker smo mogli iti iz Slovenije, drugač bi nas pobili, ker so pobijali naše ljudi, tako, ki niso tako mislili kot oni. Mi smo bili Slovenci, ne? Ne pozabite, zakaj ste se rodili v tujini. Ker smo mogli bežati iz Slovenije, drugač bi nas pobili. Tako široko zdaj nam je srce, odkar Boga in dom smo skrili vanj. In pesem svojo, polno čarnih sanj, o miru in ljubezni. Tako so bede tuje sem roke, odkar nerodno kruha prosijo. Semen razorom več ne nosijo, ni slab ta kruh, a tu je. Kako se skrivil je ta čas hrbet, Gospod nam je svoj težki križ nadel. Takrat, ko z doma z nami je odšel, na Golgoto do zmage. Jaz sem Ljubljančan, rojen v Ljubljani, leta 1926, ko se je začela vojska, smo bili, jaz sem star koliko 14 let, ampak smo že vedeli, zakaj se gre in kako se bo logično, recimo, na Cvetno nedeljo leta 1941, sva s bratom slišala čudne brnenje. Niso bili to naši avioni, ker jih je bilo malo, ne sploh. Ampak pa sva šla kule na oken pogledat ven. Je bilo 9 štukatov gor, 3 so pikirali dol in so metali bombe tam, kjer je bila nekakšna, ni bila ravno centrala, ampak važen del za radiotelefon. In tam smo zvedeli, da je vojska, sploh nismo vedeli, da se je že začel. Mi smo vsi, sorry, vsi ne, jaz sem se bral skozi Sibirijo in eno knjižco,
ki je šla v slovenski založbi, še prej, ker je bilo članek Ukrajina joka, je bila knjiga, pravzaprav. In tam sem zvedel, kako so Ukrajince, Nemci, najprej obešali na lampe, na kole, kar tako, da bojo strah naredili, potem pa, logično, komunisti. Ne? So jim pobrali vse, niti židi, od lakote so umirali in mi smo bili pa nekako v Ljubljan poslušali, kako je to napredna stvar. Ne? Mi domobranci smo peli za slovensko domačijo, za naš dragi dom in rod. To je bilo naše geslo, tudi pelo se je to, prepevalo. Oni so pa govorili voboke bombe krazit, jutri rdeči inženjeri novi svet graditi. To je bilo tako jasno med nami tam, da kam to gre. Ko boš tujina v somi kri izpila, ko neizgovorjena bo beseda prišla kot ogenj mi na usta bleda, bo davna želja domu me vrnila. Na srce dal prsti bom kot zdravila, sprijel me vase, bo pozdrav soseda, spoznala na planini me bo čreda in v duši bo zapljala nova sila. Okusil spet bom sok planinskih trav, spomini nanj skelijo kako rane, ki jih zastrupil dolgih cest je prah. Domači kraj, kako mi spet boš drag, kako bom ljubil gore razkopane, dokler ne bom med njimi tih zaspal. Ribe tvoje srce mi želi.
Ohranimo njihov spomin v svojih srcih. Bodimo ponosni, da smo njihovi potomci. Obdržimo njihovo strast in prepričanje. Ljubimo domovino, kot so jo oni ljubili. Morali so zapustiti vse. Družine, prijatelje, domove. Nekateri celo največje bogatstvo. Svoje življenje. Ohraniti njihov spomin ni lahko. To je vsakodnevna odločitev. Vsakdo od nas ima dolžnost, da ne pozabi vrednot, za katere so se borili. Bog, narod, domovina. Kot je zapisal Justin Stanovnik, preteklost, mera sedajnosti, temelj prihodnosti. Ne bodimo samo gledalci preteklosti. Dolžni smo pričati skozi celo svoje življenje, kaj se je zgodilo med kruto revolucijo na Slovenskem in vedno ohraniti v spominu, zakaj so naši predniki morali postati begunci in zakaj so se morali njihovi sinovi, hčere, vnuki roditi v tujih deželah in ne v njihovi ljubljeni domovini Sloveniji. Thank you.